omenili ste novo cerkveno leto. Zakaj pravzaprav je pomemben adventni čas, gospod Tonček? Da se pripravimo, da naberemo moči, Ja, zdaj, popravimo. ko omenjate cerkveno leto, je treba reči, ta zgodovina našega odrešenja je nekako povzeta v jugu cerkvenega leta. In tako adventni čas predstavlja njen začetek tega kroga in se vse nekako steka potem do praznika Kristusa, kralja vesoljstva, ko se cerkveno leto zaključi. V tem cerkvenem letu se pa potem zvrstijo vsi ti dogodki našega odrešenja. Advent nas vabi na to, da pričakujemo in nas seveda spominja, ker ste vprašali že o adventu, nas spominja na hrepenenje človeštva že od nekod, od nekdaj. Hrepenenje po odrešeniku. Potem uresničitev tega, Kristus je prihajal in je prišel in ga danes ponovno in ponovno pričakujemo, ker ni zadosti, da enkrat v zgodovini prišel Kristus, prihaja tudi v naše življenje, v življenje slehernega človeka, če ga sprejme. Tako adventni čas tudi uči in nam govori, Gospod prihaja. Na to nas spominjajo štiri sveče, ko jih prižigamo in se ob večanju svetlobe na adventnem vencu nekako tudi veča naše hrepenenje in pričakovanje praznika samega, pa tudi Gospodovega prihoda. Hkrati pa advent še vključuje tretjo razsežnost, to pa je Gospodov ponovni prihod ob koncu časov. Zato v adventnem času imamo nekatera berila, evangelije, ki nam o tem govorijo. Tako se začne cerkveno leto z adventnim časom, potem pa prehaja v Božič in v ostale stvari preko posta, velike noči, binkošti in preko drugega dela cerkvenega leta do praznika Kristusa Kralja. In to obnovimo potem, ker človek je bitje, ki potrebuje stalnih vzpodbud, tako kot se vsak dan urejamo, tako kot se hranimo, tako pač tudi potrebujemo duhovno hrano. Cerkev nam je na tak način skuša približati.